V soboto 30. novembra je v telovadnici prve osnovne šole Žalec potekal 13. festival veteranskih godb Slovenije, ki ga v sodelovanju z Javnim skladom Republike Slovenije za kulturne dejavnosti organizira Zveza slovenskih godb. Vabilo organizatorja se je odzvalo 6 pihalnih sestavov. Tako so v Žalcu zaigrale godbi veteranov Univerze za tretje življenjsko obdobje Žalec in Velenje, godba veteranov Gambrinus iz Laškega, sekcija veteranov kulturnega društva Mengeška godba, godba veteranov Štajerske Ervina Hartmana in kulturno društvo Godba ljubljanskih veteranov. Zbranim so se nastopajoči predstavili z zabavnim programom po lastni izbiri, predvsem koračnicami in zabavnimi polkami. Za uvod v koncertni večer so poskrbele godbe same, saj so skupaj zaigrale 3 slovenske skladbe, ki so iz 200 instrumentov zadonele resnično veličastno. Zbrane so v nadaljevanju večera nagovorili predsednik Zveze slovenskih godb Boris Selko, predsednica domače univerze za tretje življenjsko obdobje Marija Masnec in vodja območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti Neža Zagoričnik. Ob tej priložnosti je bilo podeljeno priznanje oziroma naziv. Častni predsednik Zveze slovenskih godb Ervin Hartman je Ervinu Kocmanu podelil častni naziv ambasador veteranskih godb.